Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, dobro večer in dobrodošli ob spremljanju tekme drugega kola Lige NLB, v kateri Trebanci gostijo ekipo rokometnega kluba Jeruzalem Ormož. Poleg uspešnega napredovanja v drugi krog kvalifikacij za skupinski del Lige EHF so Trebanci sezono odprli zmago. Treba je sicer priznati, da so se proti Koprčanom doma kar namočili, na koncu pa so bili spretnejši in srečnejši. Moža odločitve sta bila nedvomno vratar Urh Brana s 15 obrambami in Marko Kotar, ki je prispeval 7 zadetkov. Tudi Jeruzalemčki so v prvem krogu doma dosegli zmago, z 2 goloma razlike so premagali Dobovo, pri domačih je z 11 goli blestel Martin Hebar, rokometni navdušenci pa so ga zaradi tega dosežka razglasili za igralca kroga. Kakšen izplen pa imata nocojšnja rivala v medsebojnih srečanjih? Uspešnejši so domači, vinarji so zmago z trebanskega parketa na zadnje odnesli davnega leta 2009, kar pa pomeni, da so Trebanci do danes zabeležili kar 14 zaporednih zmag. Kljub temu se zavedajo, da so Ormožani še kako neugoden nasprotnik. Pa si kar poglejmo ormoško postavo. Igralci v Ormožu so David Bogadi, Anže Šoštarič, Bojan Čudič, Rok Žuran, Martin Hebar, Teo Šulek, Jure Kocbek, Tomislav Balent, Aljoša Munda, Tilen Kosi, Nec Krabonja, Domen Krasnič, Žak Ciglar, Alen Skledar in Denis Škrinjar. Trener ekipe je Saša Prapotnik, za Trebance pa igrajo Lovro Višček, Alen Čulk, David Idović, Anže Dobovičnik, Jan Kamnikar, Aleksandar Tomić, Dino Hamidović, Gregor Potočnik, Marko Kotar, Lovro Kmet, Uroš Udović, Urh Brana, Lan Grbić, Gal Cirar, Luka Florjančić in Gašper Dular. Trener ekipe pa je Uroš Zorman. Zaenkrat še nobenega zadetka do tega trenutka. Zadetek za mladega Lana Grbića in tudi prvo vodstvo za Trebance z rezultatom 1-0. Ja, Uroš Zorman na današnji tekmi na žalost ni mogel v postavo vključiti Užgorja Šaraka in Leona Rašota. Oba dva sta trenutno poškodovana in zaradi tega, da ne bi poškodbe še bolj riskirali, se je Zorman odločil, da uporabi tudi nekaj igralcev iz rezerve. Trebanci so že poskusili s hitrim polproti napadom, vendar neuspešno. Na prejšnji akciji pa zadetek Jeruzalemčkov, tako da zdaj je rezultat 1-1. Dobovičnik, Hamidović. Hamidović podaja spet tam do Grbića, Grbić strelja in drugi zadetek za Lana Grbića. Na današnji tekmi odlično se je tam postavil in dobro ga je Dino Hamidović opazil, tako da lep zadetek in vodstvo domačih. Kako pa bodo odgovorili zdaj Ormožani? Napad vodi kapetan in lahko rečem kar ikona tega ormoškega kluba Bojan Čudič. Pri žogi Rok Žuran. Poskusil je Žuran z napadom proti sredini, vendar močnejša je bila trebanska obramba. Čudič. Čudič podaja tam do Ciglarja in zadetek Žaka Ciglarja. Ormož je izenačil, pa hiter zadetek na strani Trima. Zadev je Marko Kotar, ki je predvsem znan po teh hitrih akcijah iz centra, tako da lepo presenečenje Trebancev in ponovno vodstvo domačih, vendar očitno ne za dolgo. Čudič, Žuran. Žuran gre do konca, vendar prej se je oglasila
piščalka strani sodnikov Matije Kneza in Mitje Smolkota. Ormož ponovno v napadu, Žuran, tam poizkuša Hebar, Žuran pod prekrškom, Žuran Bogadi poizkuša, vendar neuspešno. Dobovičnik podaja zdaj tam do Kotarja, pa sam je kapetan Udovič, ki gre tamle proti golu in tudi Uroš Udovič zadeva za četrti zadetek Trima. Zdaj je vodstvo Trebancev naraslo na dva zadetka. Čudič, Hebar, ponovno Čudič, pa Žuran, zdaj Hebar se je dvignil in Hebar, lepa obramba Aleksandra Tomiča, pa podaja tam do Cirarja, lepo podaja tudi strani Cirarja do kapetana Udoviča in še en zadetek Uroša Udoviča. Lepo je tam Gal Cerar, ki je videl, da je praktično v nemogoči situaciji za zadetek, opazil tam Uroša Udoviča in lepo podal kapetanu za njegov drugi zadetek. Trebanci pa zdaj še enkrat višajo vodstvo za tri zadetke, rezultat 5-2. Žuran, Čubič, Hebar, Žuran, Bogadi se je tudi vključil, Hebar, Čubič, Hebar, Hebar in očitno žoga za Trebance, očitno je Hebar napravil preveč korakov, Trebanci pa umirjajo napad, Potočnik, Potočnik pod prekrškom, napravil ga je Martin Hebar, pa takoj menjava na strani levega zonanjega, Potočnik iz igre, v igro pa bosanski reprezentant v dresu Trima Dino Hamidović. Dobovičnik, Dobovičnik gre sam, tam bi lahko sodnika piskala 7 metrov, ko vendar sta se odločila, da bo Trimo samo izvajal prosti strel iz 9 metrovke in dvojno vodenje strani Marka Kotarja, žoga za goste iz Ormoža. Čudič, pa Žuran, Žuran gre do konca, lepo je tam naredil prostor za Čudiča, Bogadi pa ustavlja igro. Čudič bo ponovno organiziral tale napad. Poglejmo, ali se bo njegova organizacija obrestovala. Lepa podaja tam Žurana do Ciglarja. Nad njim pa storjen prekršek za 7 metrov, ko v korist gostov. Čudič proti Tomiču in zadetek Bojana Čudiča za 3 gole. Zdaj zaostajajo Ormožani za Trebanci, ki so trenutno v napadu. Napad organizira Marko Kotar, ki je prejšnjo tekmo odigral zelo dobro, bil tudi najboljši strelec ekipe s 7 zadetki, seveda pa je zelo pomagala tudi kakšna obramba strani Urha Brane, ta jih je namreč zbral kar 15.
lepo je križal tamle Kotar z Dobrovičnikom, ta pa mimo gola. Tako da imajo zdaj Ormožani priložnost za njihov četrti zadetek. Čudič. Žuran. Ponovno Čudič. V igri tudi Tilen Kosi. Kosi do Čudiča. Kosi gre do konca in kapetan zlate mladinske reprezentance, ki je v Celju osvojila naslov evropskega prvaka, očitno ni zadel. Tam na drugi strani pa nevaren prekršek nad kapetanom Urošem Udovičem. Udovič stoji na nogah, vendar upajmo, da ni prišlo do kakšne poškodbe, kakšnega zapestja oziroma kakšne podlaktnice. Očitno nič. Z Urošem Udovičem je vse v redu, mogoče bo po tekmi dobil kakšno modrico, vendar to je zelo dobra novica za navijače Trima, da kapetan lahko nadaljuje s srečanjem. 7 metrovka za Trebance, ki jo bo izvedel Dino Hamidović. Hamidović proti vratarju Ormoža Kocbeku. Kdo bo boljši? In Dino Hamidović boljši zadetkom iz 7 metrov. Trebanci so dosegli njihov šesti zadetek, očitno. Tako kaže semafor v trebanski dvorani. Ormožani v napadu. Poglejmo, kako se jim bo išlo. Očitno prekršek, ki je bil napravljen nad Juretom Kocbekom. Kosi. Kosi gre do konca, odlično je tam posredoval Uroš Udovič v obrambi, tako da ponovno napad iz 9 metrov za Ormož. Čudič strelja in lep zadetek kapetana Bojana Čudiča. To je njegov drugi zadetek na današnjem srečanju. Zdaj pa Kotar na drugi strani. Prepočasna je bila ormoška obramba. In Marko Kotar je svojim drugim zadetkom prinesel 7. gol za Trebance. Vendar vsi vemo, da ormoška ekipa je zelo nepredvidljiva. Kosal se lahko tudi z najmočnejšimi in kdaj pa kdaj smo bili že priča zelo velikim presenečenjem strani rokometašev iz Prlekije. Sodnika pa sta v temle trenutku piskala prekršek za 7 metrov in ponovno strelec iz najstrožje linije, se pravi iz 7 metrov, Bojan Čudič. Čudič proti Tomiču in v tretje ponovno uspešen Bojan Čudič. 3 streli, 3 zadetki, za zdaj 100% strel iz igre strani Bojana Čudiča. Seveda pa tudi 100% iz linije 7 metrov. Kotar, Hamidović. Kotar križa s Dobovičnikom, lepo je tam Dobovičnik podal do Hamidovića, poskus reševanja žoge strani Trebancev, vendar sodnika sta piskala prestop, pa napačna podaja strani Tilna Kosija. Pravi poklon oziroma darilo za Trebance.
in priložnost za njihov osmi zadetek. Dobovičnik. Kotar in Hamidović na drugega krožnega napadalca se je predstavil Uroš Udović. Dobovičnik križa z Hamidovićem. Hamidović je vedno pri žogi in lep zadetek Dina Hamidovića iz Stal. Osmi zadetek za Trimo, napadu pa Ormožani. Ja, zelo me preseneča zdajle Dino Hamidović. Mislim, da je zelo dvignil svojo formo, če primerjamo njegovo igro iz lanske sezone. Se mi zdi, da je Hamidović bolj učinkovit iz strela iz 9 metrov, pa tudi zna obrniti obrambo. V lanski sezoni pa mu to še ni šlo najbolj od rok. Očitno mu vodstvo trenerja Uroša Zormana kar ugaja. In nekako se mi zdi, da se je nekako le prilagodil njegovemu sistemu. Ormož pa bo imel zdajle priložnost ponovno iz 9 metrov. Kapetan Čudić pa bo poskusil najti kakšnega asa iz njegovega rokava. Žuran do konca in zelo nevarna poteza zdajle strani Gregorja Potočnika. Žuran leži na tleh. Videl sem, da je dobil zelo močan udarec v roko. Upajmo, da se ni zgodilo kaj preveč resnega. Ne, očitno je z rokom Žuranom vse v redu, zavrača zdravniško pomoč. Matej Kovačec, ki je fizioterapevtka v rokometnem klubu Jeruzalem Ormož. Pa tretjič iz linije 7 metrov Bojan Čudić in tokrat neuspešen. Branil je Aleksandar Tomić in veselje navijačev iz Trima, ki bodo, prepričan sem, da bodo ponesli Trebance zdaj do njihovega 9. zadetka. To bo zdaj zelo težko, kajti Trebanci imajo na voljo 4 igralce plus enega igralca so dobili iz klopi, kajti zamenjali so vratarja. Hamidović pod prekrškom. Ja, zdaj je potrebno ohraniti živce in igrati na dolg napad. Hamidović, Dobovičnik, Hamidović. Hamidović in kako je tamle lepo Tilen Kosi ukradel žogo in na prazen gol zdajle zadev mladi Kosi. Vinari so se zdaj Trebancem približali zgolj na zadetek. Hamidović, Dobovičnik in Hamidović. Hamidović strelja, vendar mimo gola. Pa na drugi strani čisto sam Darin Bogadi, vendar ni uspel unovčiti tele podaje strani Bojana Čudića. Tako da imajo zdaj Vinarji srečo, da se je žoga odbila izven igrišča strani Aleksandra Tomića in tako so nekako dobili podarjen novi napad, ki ga je ponovno unovčil Bojan Čudić, ki je trenutno pri 4 zadetkih. Trebanci zdaj 7 igralci, vsem se je iztekla 2-minutna kazen. Tako da lahko zdaj normalno izpeljejo naslednje napade. Hamidović se je dvignil. Pa tamle Dobovičnik pod prekrškom Jureta Kocbeka.
Kotar, zelo široko se je postavil, široko križanje tudi za Hamidoviča in Dobovičnika, ki se je zdaj dvignil in Anže Dobovičnik s svojim prvim zadetkom in devetim za Trimo Trebnje. Takole ponovno za prednost Trebancev, le za zadetek. Čudič, Kocbek, Čudič in Kosi. Kocbek se je dvignil in tudi Jure Kocbek zadeva za Ormož. Kotar, Dobovičnik, Dobovičnik gre do konca in zadetek Anžeta Dobovičnika pod prekrškom. In zasluženo tamle dvominutna izključitev na strani Ormoža. Izključen je Rok Žuran. Menjava igralcev v obrambi strani Trima. Marko Kotar je šel na krajši počitek v obrambi, kaj je zamenjal David Didović. Kocbek, Kocbek gre po zunanji liniji in iz težkega položaja Jure Kocbek je takole premagal Aleksandra Tomiča. Sodnika Knes in Smolko pa vrača ta Trebance nazaj na linijo, ki označuje sredino igrišča. Menjava zdaj Trebancev tudi v napadu. Anže Dobovičnik si je zaslužil nekaj minut počitka, v igri pa občasni reprezentant Slovenije Gregor Potočnik. Hamidović, Hamidović lepo je opazil tam legala Cirarja in kakšna smola tam za Tilna Kosija, ki mu je očitno spodrsnilo. To je izkoristil Gal Cirar in takole prinesel Trebancem 11. zadetek, vendar še vedno ima Ormož veliko možnosti za zasuk rezultata. Mogoče s temle napadom. Čudič je bil pod prekrškom. Ja, Bojan Čudič zelo pomaga ormoški ekipi s svojimi igralskimi izkušnjami. Čudič, Čudič, lepo je tamle izigral Lana Grbiča. Ta je mislil, da bo Čudič sprožil z 9 metrov, vendar na koncu je imel le srečo, da mu je tam pomagal Lovro Kmet, ki igra na poziciji dvojke na desni strani. Še vedno Ormož v napadu. Teče pa že 20. minuta prvega polčasa. Ponovno prekršek Trebancev, ki zdaj zelo dobro igrajo v obrambi. Čudič lepo je tam podal do Žaka Ciglarja, vendar prekršek nad krožnim napadalcem Ormoža. Kocbek, kako je preigral Lovra Kmeta. Pa tam na drugi strani zadetek Martina Hebarja. Po mojih informacijah je to njegov prvi zadetek na današnjem srečanju. Martin Hebar, kot že večina od vas ljubiteljev slovenskega rokometa ve, igralec prvega kroga Lige NLB, ko je proti zasedbi iz Dobove zatresel kar 11 zadetkov.
Mislim, da si ta igralec nadeja tudi večje število zadetkov, tudi v Trebanski dvorani, vendar v tem trenutku lep zadetek Dina Hamidoviča, njegov tretji in 12. gol za Trimo. Ormož pa v napadu. Napad organizira Dilan Kosi, Čudič se je pomaknil na linijo desnega zunanjega igralca. Cigler, Čudič, Kocbek, Kocbek do konca, Čudič lepo tam do Kosija, Kosi mimo gola in prekršek za 7 metrov, ko očitno sodnik Matija Knez tamle trdi, da je šlo za obrambo iz prostora. Iz 7 metrov pa zdaj je Martin Hebar proti Urhu Brani in Martin Hebar z drugim zadetkom na današnjem srečanju zadeva za Ormož in tako smo ponovno izenačeni na 12 proti 12. Ormož se je odločil tudi za tesno pokrivanje Marka Kotarja, trenutno najboljšega strelca trebanske zasedbe. Potočnik podaja tam do Didoviča, Didovič poskuša s podajo do Florjančiča, ki je zamenjal Uroša Udoviča na krilu. Potočnik se je dvignil in tudi prvi zadetek za Gregorja Potočnika. Ormož v napadu pod vodstvom mladega Tilna Kosija. Ciglar, Hebar, Kocbek pregrava, gre do konca, vendar dobro ga je tam pokril Lan Grbić. Kosi, Hebar in vključil se tudi Krabonja. Hebar se je dignil. Kosi, Kocbek, Kosi strelja in obramba Aleksandra Tomiča. Oziroma ne, se pravičujem, to je bila obramba strani Urha Brane. Trimo pa v priložnosti za 14. zadetek. Hamidović, Potočnik. Potočnik gre do konca in še enkrat Gregor Potočnik, ki je bil nekaj časa, mislim, v tem tednu vprašljiv za današnjo tekmo, vendar mislim in kakor vidim, Gregor Potočnik pripravljen na današnje srečanje. Timeout na zahtevo gostujočega trenerja Saše Praprotnika. Se pravičujem, Saše Praprotnika, potem pa se vrnemo nazaj v dvorano osnovne šole Trebnje. Nazaj smo v Trebanski dvorani, rezultat 14 proti 12, ostaja pa še 5 minut prvega polčasa, trenutno v napadu Ormožani, Krabonja tamle pod prekrškom strani Luke Florjančiča. Ta si je trenutno zaslužil dvominutno izključitev zaradi nevarnega nastavljanja tamle proti
proti Krabonji in zdaj 7 metrovka za Ormožane. Sedemmetrovko bo izvedel Tilen Kosi, nasproti pa mu bo stal Urh Brana. Tudi eden izmed odločilnih mož prejšnjega kroga za Trebance, za zmago nad Koprom, 15 obramb v prejšnjem kolu za Brano, vendar tokrat je bil nemočen. Kosi ga je iz 7 metrov le premagal in 13. zadetek za Ormož, ponovno minimalni zaostanek gostov za Trebanci, ki bodo zdaj le izvedli napad strani Marka Kotarja. Udovič do Potočnika, Dobovičnik, Kotar ustavljajo napad Trebanci, poskusili bodo z novim. Kotar, Potočnik gre do konca! Gregor Potočnik, tretji zadetek izkušenega Celjana v trebanskem dresu. Trenutno pa na igrišču premoč za Ormožane, ki imajo le prednost enega igralca. Lepo je tamle Čudič videl Jureta Kocbeka, ki se je držal široke linije in premagal Urha Brano, ki zdaj le teče iz igrišča. Na parket pa bo stopil Uroš Udovič. Še 4 minute igralnega časa v prvem polčasu. Kotar, Potočnik, Dobovičnik, pa ponovno Potočnik, Dobovičnik podaja zdaj tam do Gala Cerarja in lep zadetek Cerarja. To je njegov drugi zadetek na današnjem srečanju. Ormožani pa so se hitro priključili zdaj le o napadu in zadetek Žaka Ciglarja. Čaka nas zelo zanimiv konec prvega polčasa. Bomo videli, kdo bo šel s prednostjo iz igrišča v slačilnice. Mogoče tudi ne bo prišlo do kakšnega zadetka. Pa dobro, zdaj v obrambi tamle Ormožani oziroma kar Žak Ciglar in Jure Kocbek. Kotar lepo je tam podal do Dobovičnika, ta pa v blok, ki ga je nastavil Ciglar, žoga bo pa še vedno za Trebance. Dobovičnik, Kotar je potegnil Didovič tam in tole bi lahko bila 7 metrovka, kajti tamle se mi zdi, da sta Kocbek in Cigler stala v vratarjevem prostoru, vendar Uroš Zorman je na to reagiral s hitro minuto odmora. Se vidimo takoj v dvorani osnovne šole Trebnje.
Nazaj smo v dvorani osnovne šole Trebnje, kjer so Trebanci v napadu tamle. Praktično Krucbek skoraj je slekal majico Marka Kotarja. Ostaje še zaključni strel, ki ga bo izvedel tamle Potočnik in blok ormoške obrambe. Florjančič bo tole izvedel, tale prosti strel, očitno Bojan Čudič preblizu igralca številko 77, tamle poskus podaje do Didoviča. Zdaj le pa v proti napadu Rok Žuran in zadetek Roka Žurana. Slišite, da se veliko navijačev zdaj le jezi na tole sodniško odločitev. Mislim, da se je žoga dotaknila v šestmetrskem prostoru enega izmed Ormožanov, vendar tukaj sta sodnika Matija Knes in Mitja Smolko, ki bosta odločala o pravilih. Če ste mogoče mislili, da danes v dvorani osnovne šole Trebnje, da so navijači posedeni do zadnjega kotička te dvorane, ste se zelo zmotili, namreč še vedno Trebanci zaradi zahtev NIJZ-ja ne morejo sprejeti več kot 100 gledalcev, vendar trebanski navijači, znani po njihovih močnih glasilkah, zdajle prikazujejo, da tudi, če jih je manj kot 100, lahko napravijo dvorano zelo glasno in euforija je podobna kot na kakšni zelo pomembni svetovni ali evropski tekmi. Zadetek Gregorja Potočnika, Čudič in Kocbek ter Kosi poskušajo s hitrim preigravanjem trebanske obrambe, vendar ti so se dobro pripravili na tale prvi val, ki ga je napravil Ormož. Kosi, preigrava Tilen Kosi, dobro v obrambi tam Lan Grbič. Še zadnjih 20 sekund prvega polčasa. Ormožani bodo očitno tale napad zavlekli do konca, vendar sodnika stale dvignila roko za pasivni napad. Čudič stal, vendar neuspešen vratnica rešuje Trebance. Ostajejo samo še 3 sekunde, poskuša Gregor Potočnik, vendar mimo gola. Trebanci v prvem polčasu vodijo z rezultatom 17-16. Zelo zanimiva tekma, kot sem že v začetku srečanja rekel, Ormož, zelo nepredvidljiva in močna zasedba, seveda pa tudi zelo zanimivo, da Ormož, ko ekipo sestavljajo večinoma domači igralci. Razen Domna Krasniča, ki se je ekipi iz Ormoža pridružil iz Drave. Tako, dame in gospodje, to je to za prvi polčas. Kot sem že prej rekel, Trimo vodi z minimalnim rezultatom oziroma minimalno prednostjo 17-16. Zdaj se bomo odklopili. Čez nekaj minut pa pričakujte ponovno vklop v drugi polčas.
Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, še enkrat lep pozdrav iz dvorane osnovne šole Trebnje, kjer spremljamo tekmo drugega kola prve lige NLB. Začetni napad je v drugem polčasu pripadal Trebancem, ki trenutno vodijo z rezultatom 17-16 in že tako hitro je sprožil Tino Hamidović neuspešno. Tole bo obrambo bomo pripisali Tomislavu Balentu, ki je trenutno, ne boste verjeli, šele pri svoji drugi obrambi. Trebanci v napadu. Hamidović, Dobovičnik, Hamidović. Tam do Udovića, Udović se je dvignil in blok Ciglarja. Ormož v napadu, Čudić do Kosija. Kosi je bil pod prekrškom. Očitno sem se, dame in gospodje, zmotil, trenutno v vratih Ormoža stoji Alen Skledar. Številko 36 na svojem hrtu. Ormožani pa v napadu, ki ga vodi Bojan Čudić. Ormožani mu kar pravijo legenda Hardeka. Že kot mladinec se je Čudić iz Celja preselil v Ormož in je v svoji prvi članski sezoni presegal stotico strani zadetkov. In še ena zelo zanimiva informacija. Pred dvema letoma je Bojan Čudić kot prvi igralec v prvi rokometni slovenski ligi dosegal čez 2000 zadetkov. Trenutno jih ima že več kot 2500. Ormož pa že v napadu Čudić in tamle je poskusil David Bogadi in obramba strani vrha brane. To je njegova druga v tem srečanju. Podaja pa tam zdaj do Gala Cirarja in še v tretje Gal Cirar uspešen. Trebanci vodijo z rezultatom 19-17. Kocbek, Čudić, Kosi, Čudić in Kocbek ponovno. Poglejmo, kaj bodo napravili vinarji. Kocbek se je dvignil in Kocbek med nogama vrha brane. Po mojih informacijah je to četrti zadetek za Jureta Kocbeka. Izenačil se je z Bojanom Čudićem. Oba dva imata po štiri zadetke. Trebanci pa v napadu. Dobovičnik do Kotarja. Kotar spreminja smer. Tamle je poskusil spodajo do Uroša Udovića, vendar ta žoge ni mogel uloviti. Dobro so ga pokrili ormoški rokometaši, ki so zdaj v napadu za izenačenje. Čudić, Kosi, Čudić, Kocbek, Čudić in Kosi, Kocbek, Kosi, Kosi, pa Čudić ponovno spreminja tam smer. Čudić še vedno pri žogi, vendar odlično v bloku trebanska obramba. Kotar, Kotar podaja tam do kapetana Uroša Udovića, vendar ta se mi zdi, da bo umiril situacijo v napadu in res je. Uroš Zorman ponovno menja igralce iz linije 6 metrov. Je prišel drugi krožni napadalec David Didović, v igri pa Anže Dobovičnik.
Ta Potočnik se je dvignil, vendar ne izdelana akcija, tamle pa ukradena žoga, ne, žoga se je nažalost dotaknila Marka Kotorja, pa hiter zadetek Martina Hebarja, ki ga v Ormožu kličejo Tinček. In kot zanimivost, njegov oče je bil nekaj časa tudi predsedujoči v Prleškem rokometnem klubu, zdaj pa grd prekršek strani Žaka Ciglarja, ki si je zaslužil tole dvominutno kazen. Prepozna reakcija ormoškega krožnega napadalca. Ki je zdaj le svoji ekipi povzročil to, da se morajo braniti samo z enim igralcem manj in 7 metroka. Lepo je tam Marko Kotar prodrl med ormoške obrambne igralce, vendar sodnika Knes in Smolko mislita, da je tukaj šlo za obrambo iz vratarjevega prostora, tako da so si Trebanci ponovno prislužili strel iz 7 metrov. Izvedel pa ga bo Tino Hamidović. Hamidović proti Skledarju. Hamidović bo poskusil zadeti za ponovno vodstvo Trebancev in uspešen Tino Hamidović. Hamidović trenutno med najboljšimi strelci tega kluba na današnji tekmi. Zadev je isto število zadetkov, kakor Gregor Potočnik, oba dva imata 4 zadetke. Vendar zdaj se bodo Trebanci morali fokusirati malo na defenzivno igro. Poskusil je Čudić s prodorom, odlično je tamle, se mi zdi, da Kocbek povlekel Didoviča za sabo in naredil prostor za legendo Hardeka in lepa podaja tam zdaj do Bogadja, ki nima svojega dneva in ni Marko Kotar opazil praznega gola, vendar vseeno Trebanci zaključujejo z zadetkom Uroša Udoviča in zdaj je Trebanska prednost narasla na 2 zadetka, vendar kot vemo, Ormož se ne vda že v uvodnih minutah. Kocbek, poskuša Jure Kocbek, vendar neuspešno, Didović boljši v obrambi. Pa tam Čudić, poskusil je Gregor Potočnik nastaviti prebijanje. Čudić, lepo tamle, vendar napravil je prekršek v napadu. David Didović je storil tole prebijanje in Lan Grbić v protinapadu svojim 3. zadetkom povečuje prednost Trebancev na 3 zadetke in trener Saša Praputnik se je takoj odločil za minuto odmora. Vrnemo se takoj, ko se minuta odmora zaključi.
dame in gospodje, se pravi čujemo zaradi nekaj tehničnih težav, ki smo jih zdajle doživeli tekom prenosa drugega polčasa. No, zdaj sem pa iz režije dobil še informacijo o poteku drugih tekem tega drugega kola. Gorenje je premagalo rokometno društvo Slovan, rezultat je bil 28-23 v korist Štajercem. Maribor pa v Kopru vodi z rezultatom 19-18. Trebanci bodo poskusili z napadom za njihov 24. zadetek, kar bi pomenilo tudi najvišjo prednost Trebancev na današnji tekmi in to jim je zdaj le uspelo z zadetkom Lana Grbiča, ki že dohiteva Gregorja Potočnika po številu zadetkov na današnji tekmi. Zdaj jih je Vlak Ljubljančan zbral 4. Ormož v napadu. Kaj bo organiziral Bojan Čudič? Žuran. Žuran do Čudiča. Čudič preigrava. Podaja tam do Tilna Kosija, ki gre do konca. Tilen Kosi pod prekrškom in se mi zdi, da bo tole dvominutna izključitev za Gregorja Potočnika. Matija Knes in Mitja Smolko se pogovarjata oziroma razpravljata, ali bi temu igralcu dala dvominutno kazen. Ne, kar rdeči karton. Kar rdeči karton za Celjana v vrstah Trima. In Trebanci bodo zdaj morali igrati brez izkušenega Gregorja Potočnika. Ormožanom pa se je tale priložnost zelo dobro ponudila, kajti imajo možnost zadeti iz 7 metrov. Nekateri pravijo najlažja možnost za zadetek, vendar če bi bili v koži rokometašev, bi vedeli, da je zelo velika odgovornost strelcev iz 7 metrov. Možnosti za zadetek pa je, tako kot bi nekateri rekli, 50-50 oziroma 50% za zadetek in 50% za zgrešen strel. Namesto Potočnika bo zdaj na poziciji levega zunanjega igral Dino Hamidović, ki že poskuša strelom, vendar Žak Ciglar je nad njim naredil prekršek. Dobovičnik se je dvignil in tudi Dobovičnik zadeva za Trimo. In Trebanci ponovno vodijo za 4 zadetke. Kosi, Čudič, Žuran in ukradena žoga tam Grbiča, vendar žoga se je očitno dotaknila njegove noge. Ne? Kako zmedenost, da zdaj le tole odpiskala Knes in Smolko. In seveda zelo burna reakcija strani Saše Prapotnika. Tudi sam sem mislil, da bi žoga morala pripadati Ormožanom, kajti Lan Grbič se je potem, ko je ukradel žogo, mislim, sam sem videl, da se je žoga malo oplazila njegove noge, vendar
Potem je eden piskal, da je žoga za Trebance, drugi pa, da je žoga za Ormožane. Zelo zmedena je situacija in tudi kazen na klopi Ormožanov z rumenim kartonom je kaznovan trener ekipe Ormoža Saša Prapotnik. Posreduje tudi delegat Milan Štern, ki bo očitno poskušal umiriti tamle strokovni štab Jeruzalema, da ne bi prišlo še do kakšne dodatne kazni, ki bi škodovala tako igralcem na tej tekmi. Kaj da ne, da bi rekli, da bi škodilo tudi njihovemu klubu in sodnika sta se le na koncu odločila, da je žoga za goste iz Prlekije. Ti bodo imeli zdaj le priložnost, da pridejo do 22. zadetka in da prednost Trebancev znižajo na 3 gole. Čudič že organizira napad. Čudič, pa tam Žuran se je dvignil in obramba Urha Brane, pa tam že Gal Cirar drvi v protinapad in kakšna napaka zdaj je Dina Hamidovića. Preveč korakov je Dino Hamidović storil zdajle in zapravil idealno priložnost Trebancev, ki bi imeli trenutno priložnost za njihov 26. zadetek, vendar taka napaka jih je stala zelo veliko. Bomo videli potem napadu koliko. Kosi gre do konca. Tam sem že mislil, da bo Brana uvranil strel mladega Ormožana. Vendar žoga se je naposled le odločila, da bo zavila v mrežo domačih rokometašev. Kotar, Lorjančič, Hamidović, Dobovičnik se je dvignil, lepo je tam podal do Lorjančiča, ki ni izkoristil tele podaje, Kotar, pa Hamidović, očitno se opravičuje za njegovo napako iz prejšnjega napada z njegovim petim zadetkom na današnjem srečanju. In zdaj se mora Trimo ponovno zbrati in igrati obrambo proti Ormožanom, ki znajo na trenutke, kdaj zelo presenetiti. Zdaj so gostujoči v polni postavi in lep zadetek strani. Tam Tilna Kosija, ki je že trenutno pri četrtem zadetku po mojih informacijah. Trebanci v napadu za njihov 27. zadetek, Dobovičnik, pa tam Hamidović, ponovno tam Kotar poskuša s preigravanjem, vendar boljši tam v obrambi Jure Kocbek. Kotar, pozornost je na Kotarju, vendar slaba podaja Marka Kotarja in zdaj že na drugi strani Martin Hebar in obramba Urha Brane. Lepa obramba Urha Brane, tudi nekako pomembna za Trebance, ki bodo zdaj le imeli ponovno priložnost za njihov 27. zadetek. Iz režije pa dobivam tudi informacijo,
da se v koprski bonifiki v 52. minuti rezultat obrača v prid Koprčanov, ti namreč vodijo z rezultatom 22-21. Timeout na zahtevo domačega trenerja Uroša Zormana, mi pa bomo nazaj takoj, ko se ta minuta izteče. Minuta odmora se je za obe ekipi iztekla, Trebanci zdajle v napadu, Kotar je podal do Didoviča, ki je bil tamle obkrožen ormoško obrambo, ki je bila zdajle kaznovana z dvominutno izključitvijo. Izključen je Martin Hebar. Uroš Zorman pa že daje navodila svojim varovancem, kako priti do 27. zadetka, ki ga trenutno čakamo že 4 minute. Hamidović, Kotar, poskus podaje do Hamidovića, tam leti Žuran proti brani in johoj, kašna smola za Žurana. Kako je tole žogo pribil v tla in zadetek Anžeta Dobovičnika, na tleh pa leži Marko Kotar, ki je očitno dobil udarec v vrat in mu je malo zastal dih. O, in zajle tam vroča kri. Vroča kri na trebanskih, tleh. Tamle je Kocbek, se mi zdi, da se dotaknil Kotarjeve glave, malo ga je frcnil takole izivalno in si takole prislužil dvominutno kazen in zdaj je Ormožani z dvema igralcema manj zelo, v zelo težki situaciji so zdaj igralci iz Prlekije. Trebanci pa so očitno spremenili, ne, niso spremenili taktike v obrambi, mislil sem, da bo šel Marko Kotar na položaje špice, vendar Uroš Zorman še vedno nekako misli oziroma ve, da lahko tole tekmo zmaga le z obrambo 6-0. O, ne, očitno se je le Zorman odločil za tesno pokrivanje Bojana Čudića. In Marko Kotar že poskuša svojimi vragolijami proti Tilnu Kosiju, soigralcu iz zlate generacije mladincev, ko so v Celju osvojili naslov evropskih prvakov. Zdaj pa si ta dva mladenča stojita nasproti le še v članski selekciji. Hamidović, Dobovičnik, lepo je tam podal do Gala Cirarja in zadetek Gala Cirarja, njegov četrti na današnji tekmi.
In Trebanci so že v prednosti 5 zadetkov. Približujemo se pa zadnjim 10 minutam te tekme. Trenutno bolje kaže Trebancem, ki bodo očitno že 15-tič zapored slavili proti Vinarjem na domačem parketu, kot sem že v uvodu tega prenosa dejal. Vinarji od domačinov boljši leta, na zadnje boljši leta 2009, zdaj pa Trebanci po teh dolgih letih še vedno nepremagljivi na domačem parketu, ko govorimo o medsebojnih srečanjih med Trimom in med Ormožem. Trebanci so blokirali strel Tilna Kosija. Ti že drvijo v nov napad za 29. zadetek, Hamidović, Dobovičnik, pa Kotar, kako je lepo tam le podal Florjančiču, škoda, da ta te podaje ni mogel izkoristiti, Dobovičnik podaja do Didovića in Didović. David Didović zadeva za Trebance za 29. zadetek. In mislim, da zdaj le počasi že teče Ormožanom voda v grlo. Kosi pri žogi, Kosi do Čudića, Čudić! Lepo je tamle Čudić izigral Marka Kotarja, ki je mislil, da bo Čudić podal do desnega krila, vendar lepa poteza Čudića in ponovno zadetek za veterana ormoškega kluba. Kotar, Hamidović, Kotar, Dobovičnik, Kotar. Kotar gre do konca, lepo je tam podal do Cerarja, škoda, da ta ni mogel tele podaje unovčiti. Zdaj pa se je tam Alen Skledar mučil z prijemom žoge, vendar na koncu le napad za Ormož in že menjava na ormoški klopi. Čudić nazaj v igro, Žuran pa iz igre na klop, očitno Žuran le del defenzivne igre. Kosi, Čudić, Čudić se je dvignil, Čudić in ponovno blokada trebanske obrambe. David Didović ponovno sam in David Didović zadeva za trebansko izbrano vrsto, že 6 zadetkov vodijo Trebanci, timeout pa na zahtevo Saše Praporotnika. Še 10 minut
ostaja do konca današnje tekme drugega kola prve lige NLB med Ormožem in med Trimom. Trenutno se zdi, da je igra Ormoža razpadla, no zdaj le nam nekaj upanja za napeto igro še uliva Martin Hebar, vendar v 10 minutah, če bodo Trebanci uspeli držati ta njihov zmagovalni ritem, mislim, da bo Ormožanom precej težko. Kotar in tole bo očitno 2-minutna izključitev za Anžeta Šoštariča. Ja, izključen je Anže Šoštarič in ponovno so Jeruzalemčki. V manjšem, kako bi rekel, zaostanku glede števila igralcev na igrišču. Trebanci pa imajo najboljšo možnost za zadetek iz igre. Z igralcem več, kako bo Zorman tole navodilo posredoval do Kotarja, ki bo organiziral napad. Dobovičnik, Kotar, Hamidović se je dvignil, vendar brani Alen Skledar. Ormožani v napadu, Kosi, Hebar, Kosi, Ziegler, pa ponovno pri žogi Kosi. Kosi strelja in lep zadetek Tilna Kosja proti Urhu Brani, ki očitno danes nima tako dobrega dneva. Na trenutke lep dobi tisti duel z obrambami, lepa podaja zdaj. O, kakšna akcija, vredna ponovnega posnetka, vendar na žalost mi te možnosti nimamo. Ko pa bo tukaj kakšna RTV skupina za prenose ali pa Športklub, pa bo to le možno. Lep cepelin in zadetek Dina Hamidovića, no na drugi strani pa Žak Ciglar z zadetkom še nekako uliva upanje za Ormožane. Kot sem že prej začel na to temo, da danes Urh Brana nima ravno dobrega dneva, saj se večina žog od njega odbije naravnost v njegovo mrežo, vendar na koncu vsi smo samo ljudje, vsi delamo napake, vsi imamo enkrat dober in slab dan in verjamem, da se tudi Urh Brana lahko zbere in mogoče tudi na kakšni naslednji tekmi ubrani z velikim številom. Ponovno zadetek Žaka Ciglarja. Trebanci z vodstvom 4 golov prehajajo počasi v napad. Zelo tesno zdaj Ormožani pokrivajo tako Kotarja kot tudi Hamidovića. Zdaj le je poskusil Luka Florjančič, vendar brez kakšne najstrožje kazni. Tako za Trebance kot za Ormožane. Nobene 2-minutne izključitve ali strela iz 7 metrov, Trebanci bodo lepo izkusili ponovno iz 9 metrov. Kotar ponovno je navlekel vso pozornost na se in priboril Trebancem še eno 7 metrov, ko Hamidović pa še enkrat strelec iz linije 7 metrov.
kdo bo boljši, ali Hamidović ali Skledar. In ponovno uspešnejši Dino Hamidović. In že vstopamo v zadnjih 5 minut igralnega časa in tudi obramba, končno tudi Urha Brane po dolgem času. Ja, jezi se nase Urh Brana, kaj ti ve, da bi lahko dober ritem reševanja tehle strelov treba strani Ormožanov lahko storil že prej in Dobovičnik ponovno prihaja na streli se 6 metrov in še ena 7 metrovka za Trebance in zdi se, da so Ormožani popolnoma popustili v napadu. Še nekako vidimo neko iskrico upanja za detek Hamidovića, vendar manjka jim zelo veliko fokusa v obrambi, kar se vidi po številu 7 metrov za Trebance. Ko si organizira napad, Ciglar, Krabonja pa Kocbek. Kosi poskuša tamle spodajo do Hebar je lepo navlekel tamle Marka Kotarja, sam je ostal Žak Ciglar in takole Ormožanom prinesel priložnosti s 7 metrov. Vidimo, da bo v igro vstopil tudi Gašper Dular. Levi zunanji igralec, ki danes očitno igra na mesto obrambnega mojstra v dresu Trima Žana Grojstka. Trebanci pa se mi zdi, da bodo v teh le zadnjih minutah poskušali počasi pripeljati tekmo do konca. Nekako se dve točki že nasmihajo za Trebance in še vedno ostanek na vrhu lestvice. Podaja Dobovičnika tam do Didoviča in še ena 7 metrovka za Trebance. Ponovno pa bo strelec Dino Hamidović. Hamidović tamle proti Skledarju, ta je tokrat ubranil strel Hamidovića iz 7 metrov, no na drugi strani pa Jure Kocbek za detkom. Videli smo jasno reakcijo Zormana na tole pomankanje fokusa trebanskih igralcev v obrambi. No, iz režije pa so mi sporočili, da se je tekma v koperski Bonifiki končala v prid domačino. In kakšno preigravanje! Kakšno preigravanje mladinskega igralca v članskem dresu Lovrota Viščka in lep zadetek, no na drugi strani pa majhna nezbranost v obrambi in hiter zadetek Kocbeka v vrstah Ormoža in že vidimo, da Ormož igra pressing na trebanski napad. Poskusil je Gal Cerar z lobom, vendar neuspešno. Kocbek še vedno poskuša streli. No, prihajamo zdaj le počasi v zadnjo minuto tega srečanja.
Kozbek in še enkrat lep zadetek Jureta Kozbeka, ki danes blesti v dresu Ormoža. No, hitro se je zdaj le oglasil Uroš Zorman, ki že planira zadnji napad v zadnji minuti za Trebance. Vrnemo se takoj po koncu minute odmora. Že smo nazaj v prenosu tele tekme in zadnja minuta tega srečanja. Uroš Zorman je ponudil zdajle tudi priložnost nekaterim mladim igralcem. Lovro Višček je že to priložnost izkoristil z zadetkom, poleg njega pa igrajo še na desnem krilu Jan Kamnikar, na levem zunanjem Gašper Dular, pa potem na poziciji srednjega zunanjega tudi Alen Čulk. Poskusuje tamle Alen Čulk s pregravanjem, vendar neuspešno. Zdaj pa žoga do Čulka in Alen Čulk, zadetek mladeniča, 18-letnega igralca v vrstah Trima. Vendar, dame in gospodje, če mislite, da je to Čulkov prvi debitanski zadetek za člansko ekipo Trima, Alen Čulk je svoj debitanski zadetek dosegel v Mariboru, ko se je ekipa rokometnega kluba Trimo Trebnje odpravila na gostovanje v Maribor. No, zdaj pa še tam podaja Viščka do Didoviča, ki je zaključil s temle lepim strelom zavrtinčeno žogo in zmaga Trebancem z rezultatom 38-34. Zelo lepo tekmo smo spremljali tako na strani Ormožanov kot tudi na strani Trebancev, vendar v sredini drugega polčasa popolna odpoved ormoške zasedbe. Nekateri posamezniki so še nekako vlivali upanje v preobrat rezultata, vendar so domači trebanski levi le izkoristili prednost domačega terena in ponovno uspeli zadržati dve točki na svojem domačem parketu. Dame in gospodje, ne odhajajte še nikamor, kajti v nekaj minutah bomo izvedeli, kdo je najboljši igralec oziroma najboljši posameznik tega srečanja, tako za trimovsko ekipo kot pa tudi ormoško. Dame in gospodje, zdaj le se zadnjič javljamo iz Trebanske dvorane, kjer smo izvedeli, kateri je bil najboljši posameznik v obeh ekipah. Za Trimo lahko rečemo, da je z izjemno igro presenetil Dino Hamidović. Ta je zadel
kar 10 zadetkov, na drugi strani pa je blestel predvsem Jure Kocbek, ki je po mojih informacijah zadel 7-krat. Danes lahko rečemo, da ni bil ravno dan za vratarje, vendar na strani Trima je bil boljši Aleksandar Tomić, na drugi strani pa je odlično delo opravil Alen Skledar. Dame in gospodje, to je iz moje strani vse. Do prihodnjič.